Dan ena, prvi teden, novo leto, nov jaz. Februarja smo, dajmo začeti spet hujšati, zdaj pa zares. Kavica že dela, gremo najprej na WC hujšati, pa se stehtati. Prvo pravilo hujšanja je veliko kakanja, da lažje hujšaš. Če kakaš, hujšaš. No, Aristotele. Joj, spet sem težko debel. To hrbo, da? Ne, se maso imam, tako da. Gremo rezati. Leče, minus 3,5 je zdajansko nič na deloč ne vidim. Ok, mogoče gremo še malo shujšati, mene kakat spet. Kile dol. Nič nisem shujšal, tak da ni bil veliki kakec, ne, ja. Komedija, Kulo. Pol ure kulo za ogrevanje, pol bomo pa s tole roziko 10 kil zgodelovatel. Pa gledal bom človeka, ki dela lukna v strehu kombija. Jop. Tako vozim kolo. Ok, prva vaja je počep s keglom, počep dvigan, ne, tako da dva počepa v eni, pa pa 10 serij, ja, ponovit, veliko v glavnem počepov narediš, je pa kar zabavno, ne, pa imamo pa počep skor z eno roko dvigan čez, ne, pa pa 10 na eni, pa 10 na drugi, tako upam, da sem obrazložil te uradne govorice, kako imenuješ to vajo, tako jaz treniram, dvigujem, a sem že nehal, ok. No, teh 10 kil rozike, tale kegel tu pa kaj, Sam 3 serije vsake vaje, ok, to je velik počepo bilo. Aj ga težka si, težko. Te pa treba kosilo, za ene dva obroka narez, pol kile govega mledina mesa, največja paprika, ki sem jo v življenju videl, no, dva velika gurenja, česen pa reš, njami. Koliko bom zgrešil? Vse, aha. Ajo, to je pa velik zelenjave. Na. Moti. Da, treba na vse naš pricati, ne? Ja, vse za čim pa noc, zdaj pa kuhamo pokrito 16 let. Saj eno urco, jaz bom malo del, da se del cajta stradam. Ker hujšam. Ja, skor, to je ena rižotka, Madonna, skor narjen. Pa še za ene dvakrat je, uiii. Enkrat skuhaš, pa cel mesec ješ, aha. V pekline 7. stopnje, ampak je ful dober. Dan 2. Čas za tehtanje. 0,6 kile kanač. No, zdaj pa vsak dan tok. A včer zvečer sem še to jedel, ampak mi je... Eno tretjino še ostali? Pa ene popcorn, ene kokice sem pojedil cirk. Olej, za danes imamo pa že obrok, wow. Sedaj je čas za jutrnjo telovadbo. Kjer sem? Ker vzamem dan za jajca, motivacijski govori pač. Najprej sem za ogrevanje 50krat dvignil eno kilo, potem sem naredil 20 kettlebell swingov, gor pa dol, 3 serije tega, ne, ja, wow, noge, in potem sem pa še levo-desno kettlebell, pa 10krat vsako roko, pa 3 ponovitve, ja, to je bila don. Za prelep začetek jutra. Odkar treniram te dva dni, sem ful preč močen, to je del stola. Ups. Veš, še rano sem se le, joj, bogi. Ura je 4, če za prvi obrok, no, sem že 2 kave spil, tako da nisem na uni. Ne jez dieti. Ampak sem sam na dieti. Moj hladilnik je šel, ja, hladilnik. Hrana. A ja, pa obvezno še malo parmezana zraven, pa da je malo hruslane, a kumar se to je zdravo. Sem veš, kaj sem se rano, Ja, še zvečer zalaži spanc 15 minut kolo, pa tele, ta. 5 serij po 10 leva desna, una prva, ja, se ve, Zdaj pa še valčkat, da mišice, Da v jutr čim manj muskel fiber. Večerja 210 kalorij, piščanči hrivnok je brez ovoja. Še 0,7 kile sem skušil, Vesel.
Lep pozdrav, danes za jutrni trening grem na sprehod. Ob reki, ker sem vodna žival. Po kratkih hlačah sem, da se... Miš, ne snem, tukaj. Tako imam suhe roke. A, leto. Vodo imam. Kakšna razgibana potka, ali še sneg imamo. Wow, narava, kako dober. Najdel smo led. Ta, ta led je kamen, gremo naprej. Sava ima animals, živali. Živali. Tačke od živali. Kle sploh ni živali, ampak so sam tačke od živali. Ker serijski morilci, kle živali kolijo in sam tačke pušč. Ha? Treniram. Kamen, velik kamen. Evo neč, čileran, kaj tam sve njel. Kjer tork let? Kako to uniti? Sem tuk mejhan, da je normalen pohod za mene, kakor da ribne Triglav. Instagram model, ka? Dobar dan, sprehod je konec, eno uro, sedaj pa pico jezda. Kar sem eno uro v gozdu, me lahko kličete gozdni palček, ker sem v gozdu in se majhen. Bogatstvo. Šeljo. In kaj me Bibi čaka? In Bibi me čaka. Mi vidiš, Dan. Sem pa gotovo, da zelo raj zjutraj telovaren, kakor zdaj kaj pol šterih, ker sem že življenje dal danes česa, veš. Gremo telovaren. Magnoizi. Jaz sem kolo. Trening končan, 4 ponovite vsake. Delam jaz preveč istih vaj, sem kakor jaz sem ta kettlebell telovat, pa to skor cel telo delat. Kaj je s mojo roko? Ura je 6, čas za prvo obrok. Začel bom še... Z enim kosom pice od včeri, ja, jaz recikliram hrano. Potlje bom pa še tega pohančka iz hofra, pa dodal bom še malo veliko več salame. Pa kumarce, tako da bo mega sandvič z veliko proteini. A bo to dosti za danes hrane? Zakaj gledam tako? Bomba od sandviča, ne? Imamo piščanček, puran, pršut. Po 90 kili in moj cel zgoren del telesa. Bali. Tako da danes bo sem kologono. Aha. Ha. In šta je od kokletu? Au. Če ne boli, ne raste v mišici. Jau. Obrok ena, le imamo lečo, hrenovke, korenje, krompir. Hvala mami za kosilo, polna energije. Le je to rano, le kaj se... Živ jaz spet na sprehodu. Ampak to bo to za današnji tedenski vlog hujšane, nasleden bo pa po moji čez 14 dni, da na otok skup vse pa dolg čas, kaj. Ne morem skozi isto snemat, kaj dan gor v težih, to je malo, ne, glupo. Ja, hvala ste gledali, upam, da smo uživali in hodite ven na zrak, ker je dihat dober. Ja, lep dan.